Evo, družba, en lepo zdravo, mi smo danes dobrodelni, igramo na enem dobrodelnem bazarju v Slovengradcu, hkrati pa vam sporočamo in vas lepo vabimo na premiero našega novega spota Milijon razlogov. 4. december smo se odločili, to je naslednja nedelja, ob 8. zvečer na naši uradni Facebook strani ansambla OK. Milijon razlogov, eno tako Miklavžno darilo za vse vas od nas OK-jevcev. Se vidimo! Ima milijon razlogov, mala, da sem na tenor, milijon teh sam po cukranih o tebi le. In zdaj zatreskava te, gledam te, ko smeje se.